Lep dober dan, sem član ljudskih pevcev, vaške zvon iz Prečne. Danes imamo svojo 14. prireditev, na katero je povabljenih 5 skupin različnih ljudskih pevcev in godcev ter gledališka skupina Dober dan teater. Kot sem že omenil, je to 14. prireditev, upamo, da bomo tudi to kot vse ostale do sedaj uspešno izpeljali. Prav prisrčno pozdravljeni pri nas, v našem krajevnem domu v Prečni. Morate priznati, najlepši pozdrav je prav gotovo vsem vam, sodelujočim in pričujočim današnjega 14. srečanja ljudskih pevcev in godcev v Prečni, ljudska pesem, takole lepo zveneča iz grne domače skupine ljudskih pevcev Vaški zvon, ki je danes in vseh 14 dosedanjih prireditev v Prečni tudi vaš gostitelj. Cheers.
Bog, daj, da bi bija, ponedeljek na večer, trehošnico pa krompirovo že pojela, tebi se bija prav dobro imela. Drag prijatelj, kaj pogirješ? Porozne žganke s cvirkami pa kislo repo. Kda na to jela? Torek na večer. Bog, daj, da bi bija, ponedeljek, torek na večer, porozne žganke s cvirkami pa kislo repo jela, tebi se mi ja prav dobro imela. Miruje imenite Boga, ki je strašno Boga bil, žito je po svetu vozil, hval ga kupil, drago tržil, nosil grad sta on in kon, jedla bila oba za Hey!
Slišal zaslišal sem ptičico pet, ob sončnem zahodu na vejci sedel. Je bila lepo, je mala slovo, da vsak se je prašal, kaj bo. A sločke sem jaz kljubci šel, ne boste mi verjeli, fantje so me čakali, tako so me nagreli. Fantje so me čakali, tako so me nagreli. Jej moj, nič se ne ženi, saj veš kako godi se meni. Me žena krega noč in dan, stokrat je boljše biti sam. Vsem vam, ki ste danes nastopali in nam res polepšali ta večer in to deževno soboto, najlepša hvala. Ja, tako Janez.